Ljubljanskem družinskem inštitutu, kjer je relacijska družinska terapija doma. Pozdravljeni, danes je z mano zakonska in družinska terapevtka ter profesorica dr. Saša Puljak-Ljukek, ki bo spregovorila o nezvestobi. Pozdravljeni. Pozdravljeni. Kakšna je v bistvu definicija nezvestobe in kdaj se pravzaprav nezvestoba začne? Ja, težko vprašanje, takole se za začetek pogovora. Mogoče najprej, da razmislimo o tem, kaj sploh odnos je, pa kako odnos razumemo. Pa predvsem se mi zdi pomembno, da ko govorimo o nezvestobi, da si najprej odgovorimo na vprašanje, kaj sploh partnerski odnos je in zakaj smo v partnerskem odnosu. In tukaj bom jaz izhajala skozi ta najin pogovor iz neke predpostavke, da je partnerski odnos naj bi bil nek ekskluziven, edinstven, neponovljiv odnos, kjer se zgodijo vse tiste najbolj intimne vsebine, čustvene, telesne, kognitivne, vse, kar pač kar smo. In da je to nekaj, kar ljudje v naravi hrepenimo potem, se pravi po nekem edinstvenem odnosu, po neki osebi, na katero se lahko navežemo, povežemo. In to izhaja iz čisto zgodnih ur, dnevov našega življenja, ko pač se rodimo v ta svet tako neobogljeni, da res eno osebo potrebujemo, da za nas skrbi. In ta potreba se tako močno upiše v nas, da seveda tudi potem, ko odrastemo in smo že samostojni in sami sebi prepuščeni, nekako vedno iščemo ta stik z eno osebo. In zdaj pa prideva do tega, kaj pa zdaj nezvestoba je. Nezvestoba je neka prekinitev te edinstvenosti partnerskega odnosa. Se pravi trenutek, ko mi neko vsebino, ki spada v to edinstveno povezanost, v to ekskluzivnost enega odnosa, v katerih smo, prenesemo nekam ven iz odnosa, takrat se začne nezvestoba. Vemo pa, da to ni samo telesni stik, ampak da so pomembne vsebine tudi naše misli in naša čustva. In takoj, ko mi neko vsebino zaradi kakršnih koli razlogov ne moremo deliti v intimnem odnosu in najdemo zato zunaj tega intimnega odnosa neko osebo, s katero to delimo, tam se začne nezvestoba. To so ponavadi mali koraki, ki lahko potem grejo v velika dejanja in v velike rane potem tudi v odnosu. Zakaj pa pol v bistvu pravzaprav pride do tega, da je oseba nezvesta in čigava je odgovornost? Vzrokov je toliko, kolikor je izkušen nezvestobe. Tako da zelo težko govorimo, to pripelje do nezvestobe. Nezvestoba je lahko izraz nekega hrepenenja, neke čustvene labilnosti. Lahko je nezvestoba rezultat neke odvisnosti. Lahko smo odvisni od odnosov in stalno potrebujemo neko potrditev. In če te potrditve počasi uplahnejo v nekem dolgoročnem intimnem odnosu, potem si kar vzamemo pravico, da lahko te potrditve iščemo druge. Seveda je zadaj lahko tudi neka odvisnost od spolnosti, ko potrebujemo ta dražljaj telesni stalno, da se počutimo žive. In seveda, ko tega spet ne dobimo v odnosu, si nekako vzamemo pravico in gremo to iskat ven. Tako da toliko, kot je vzrokov, je tudi upravičil za nezvestobo, kot je slišati. Ampak noben razlog ne upraviči samega dejanja nezvestobe. Spravi, ni razloga, ki bi rekli, aha, razumemo, opravičimo, pozabimo. To pri nezvestobi ne gre na tak način, zato ker je odgovornost za nezvestobo vedno na tistem, ki je nezvest. In to je odločitev odrasle osebe, da te majhne dejanja, o katerih sva govorile na začetku, da dopusti, da pride do velikih dejanj. In zato je pomembno pri nezvestobi, predvsem, ko želimo v odnosu preiti čez to oziroma ko tudi v terapiji delamo z nezvestobo, da najprej zelo
iskreno pogledamo v doživljanje vsakega posameznika, tistega, ki je prevaral in tisti, ki je prevaran, in predvsem, da gre odgovornost na pravo stran, da se rešimo krivde, nemoči, ker sta to dva konstrukta, ki v tem primeru čisto nič ne pomagata, in da poskušamo najti načine, kako z razumevanjem in vzrokov, zakaj je do tega prišlo, ki še vedno niso opravičilo za nezvestobo, to moram poudariti, kako z razumevanjem vzrokov lahko v ta odnos spet vnesemo to intimnost, edinstvenost, povezanost, o kateri smo že govorile na začetku. Omenili ste tudi, da je v bistvu nezvestoba lahko odvisnost, ne? Bi lahko še kaj več o tem povedali? Ja, naši možgani ne ločijo nagrajevanja. Oni samo želimo se počutiti dobro. In odnos in dražljaje, ki jih dobivamo v odnosu, so za naše možgane tudi nagrada. In seveda tukaj zelo hitro lahko razumemo, zakaj nek dražljaj, ki ga mi dobimo v odnosu zunaj, ki je seveda neka naklonjenost, ki je za naše možgane zelo ugodna, neko razumevanje, tudi našim možganom zelo godi, zakaj lahko to pripelje do odvisniškega vedenja. Ko prav naši odnosi, naši možgani skreirajo odnose na tak način, da lahko do tega pridemo. In so spet pri tem začaranem krogu, če tega ne uspemo vzpostaviti v intimnem odnosu tudi v vseh ostalih odnosih, ki so v našem življenju in smo nezadovoljni, potem bomo seveda skreirali situacije, v katerih bojo ljudje lahko prišli do nas na tak način, da se bojo tam začele te prve izkušnje nezvestobe. Se pravi, gre za čisto enostaven v bistvu in poznan mehanizem nagrajevanja, ki ga naši možgani želijo. In pri nezvestobi je tako kot pri vseh ostalih odvisnostih, možgani želijo vedno več. Se pravi, če je na začetku dovolj samo ena pozornost, ena prijazna beseda, potem je to za nekaj časa zadostuje, se pravi, naši možgani nekaj časa to interpretirajo kot neko ugodje, potem pa želijo več, potem pa želijo daljši pogovor, potem želijo več pozornosti, potem želijo mogoče že telesni stik in spet mala dejanja, velika dejanja. Tako da zato in tudi pri neodvisnosti, ko poskušamo razumeti nezvestobo kot odvisnost, oziroma tudi, ko jo v terapiji obravnavamo kot odvisnost, to še vedno ne pomeni, da je to upravičilo. Odvisnost je odgovornost tistega, ki dela odvisniška dejanja. Se pravi, tudi pri nezvestobi, če jo razumemo kot odvisnost, če tam zaznamo te mehanizme odvisnosti, je seveda prvi korak abstinenca, ki pa je zelo težka, ker mi smo v odnosih in ne moremo abstinirati od odnosov, moramo se pa zelo paziti na te dražljaje, ki jih dobimo v odnosih in jih iskati v tistih odnosih, kjer jih moramo iskati. Se pravi, vse te dražljaje prenesti nazaj v intimni odnos, to zahteva zelo veliko ranljivosti, veliko krat tudi zelo veliko tveganja, ker ne vemo, ali bo potem to ali ne bo in na kakšen način bomo lahko s to izkušnjo živeli naprej, ampak to je prvi korak. Potem pa vse ostalo, kar se lahko rodi, je pa stvar nekega odnosa in neke intime, nekih izkušenj, sočutja, razumevanja, deljenja nekih izkušenj, neke komunikacije spoštljive in tako naprej. Ko pa pride v bistvu v odnosu do nezvestobe, je to za obe osebi travma. Kaj pa takrat te dve osebi potrebujete oziroma kako jim lahko pomagamo v tistem trenutku? Ja, pogosto prva misel, ki je travma, je za tistega, ki je bil prevaran. V resnici pa je travma zelo pogosto tudi za tistega, ki vara. Spet to ni opravičilo, ne bomo potem rekli, ja, ta oseba pa zdaj ne potrebuje ničesar spremeniti, seveda mora zelo korenito spremeniti svoje vedenje in navade, ampak ves ta adrenalin, ki ga doživlja oseba, ki vara, skrivanje, laži, prevare, vse to je za naše telo zelo obremenjujoče.
In tako kot pri vseh ostalih travmah, če je telo dovolj dolgo v tem adrenalinu, potem se tega navadi in potem še celo potrebuješ stalno vznemirjenje, stalno skrivanje, stalno neko prikrivanje, drugače se niti ne počuti živega. Ne, v odnosih ne počutiš se dobro v svoji koži. In zato je spet pomembno, ne, ko delamo s travmo, to postopno razgrajevanje tega mehanizma, ki ga je telo vzpostavilo v obdobju, ko je prevara potekala. To je lahko zelo dolgo so lahko zelo dolge prevare, ki trajajo tudi več let. Lahko se zgodi parkrat, pa je takrat tok adrenalinsko polna. In vse to je nekaj, s čemer, kar se more potem telo naučiti živeti brez tega. In to je včasih zelo težko. Ne? Spet moramo prenesti vso to pozornost nekam drugam, iskati vznemirjenje nekje drugje v odnosu ali po kakšni aktivnosti. Upamo, da se ne zamenja s kakšno novo odvisnostjo, ampak vseeno, ne, potrebujemo ta občutek živosti nekje spet vzpostaviti. Seveda pa je travma tudi za tistega, ki izve, da je njegov partner, partnerica prevarala. Vsak, ki govori o tej izkušnji, se pravi, da je bil prevaran, govori o tem globokem šoku ob spoznanju, da se to resnično dogaja njemu, njej in odnosu. Noben, ki stopa v odnose, ne gre zaveden, aha, to se mi lahko zgodi. Vsi, ko gremo v partnerski odnos, rečemo, to se tukaj ne more zgoditi in s tem zavedanjem tu tvorimo intiman odnos, ampak varni pred nezvestobo pa nismo nikoli. Tako da je vedno je to en tak globok šok, ki zelo pogosto najprej vodi v zanikanje. Ljudje zelo dolgo se slutijo, vejo, mogoče celo dobijo kakšen dokaz, pa še vedno zaradi držanja tega odnosa in iluzije tega odnosa ne želijo se soočiti s to bolečino. In potem iz tega zanikanja seveda pridejo vsa čustva, s katerimi pa ni enostavno zdržati. Tudi za tistega, ki je bil prevaran, pomeni, da bo moral začutiti v odnosu neka čustva, ki jih ne želi, razočaranje, strah, jezo, tvegati nek odziv, najdeti samo sebi nek odziv na ta čustva in to je nek čustven proces, je neka čustvena rast, ki jo je potrebno narediti v odnosu, da lahko s to izkušnjo potem živiš naprej. Kako pa v bistvu v terapevtskem prostoru delate s takimi pari? Ja, pa izkušnje so zelo raznolike, zato ker pač vsaka zgodba je unikatna in posebna. Kar se mi zdi v terapiji pomembno je, da resnično razumemo zgodbo, ki se je zgodila, da smo kot terapevti sposobni poslušati, da poskušamo v terapiji ustvariti prostor, kjer sta sposobna tudi slišati drug drugega. To je zelo pomembno in to je včasih kar dolgotrajen proces, ker iz vse te ranjenosti težko pogledaš drugega, težko daš možnost nekomu drugemu. Potem, da v terapiji damo neko razumevanje temu, kar se dogaja, brez da upravičujemo samo dejanje nezvestobe, se pravi neko razumevanje, iz katerega bojo potem posamezniki lahko zrasli ven. Se pravi, da ta izkušnja lahko pripomore k tem, da bolje poznamo tudi sami sebe, da na nek način se soočamo z nekimi čustvi in najdemo nek drugačen odziv na njih in zaradi tega konec koncev smo lahko tudi bolj funkcionalni nasploh čustveno, če uspemo to izkušnjo na tak način izkoristiti in da se pravi v tem odnosu, kjer se je zgodila prevara, da sta sposobna dati neko sočutje drug drugemu, ne v smislu spet opravičevanja nezvestobe, ampak da sta se sposobna slišati in razumeti v vseh najglobjih vsebinah, ki jih doživljata. To pomeni, da sprva mora biti dovolj prostora, da lahko o teh stvarih sploh spregovoriš
da mora terapevt ustvariti dovolj prostora, da lahko spregovorita tudi v tistih najbolj težkih in sramotnih včasih občutkih, bolečih, in da ustvarimo prostor, da so te občutki slišani na pravi način. Ne delamo na odpuščanju. Odpuščanje je v tem smislu, da je treba odpustiti, pozabiti in iti naprej, ampak v smislu, kako bo ta izkušnja, ki je tako korenito zamajala neko zaupanje, kako bo ta izkušnja pomagala poglobiti intimen odnos. Se pravi, kako boste prav zaradi te izkušnje lahko bolj sočutna drug do drugega, kako boste lahko izražala neko pogrešanje drug do drugega, neko pripadnost drug drugemu, kako ne nazadnje se boste prav zaradi te izkušnje morala naučiti drugače komunicirati, bolj iskreno, bolj neposredno, tudi bolj ranljivo. In če uspemo to ustvariti v odnosu, se pravi, ta nov prostor z zavedanjem te izkušnje, ki se je zgodila, potem se lahko tam ustvari nek nov odnos. Jaz pogosto rečem, v terapiji ne bo več tako, kot je bilo, drugače bo. In da poskušamo ustvariti nek prostor, kjer bo ta drugače pomenil bolj globi intimni odnos. Seveda pa je to proces, kot sem že rekla, ni dovolj samo odločitev, aha, želim si biti v tem odnosu, želim tukaj ustrajati, ampak je potrebno tudi ogromno nekega čustvenega tveganja, spravi, da se podaš v neko neznano polje, zaupaš konec koncev terapevtu, da ve, kam vodi, in ne nazadnje, da uspeš zaupati tudi partnerju, da bo tam ob tebi tudi takrat, ko ti bo zelo težko. To so pa stvari, ki si jih vsi želimo, vsi potem hrepenimo, da bi lahko to čutili v odnosu, ampak je včasih to vzpostaviti zelo težko. Zlasti, ko smo ranjeni in prizadeti. Najlepša hvala za vse te odgovore. Hvala. Hvala tudi vam, da ste bili ponovno z nami.